Jan, kako težko ste čakali ta septembrski ciklus kvalifikacij? Vemo, da v tej jeseni, torej september, oktober, potem november, se bo odločalo o potnikih za Evropsko prvenstvo. Ja, bom rekel, da je kar nekaj časa trajal, ampak z druge strani smo pa takrat zaključili sezono in zdaj začeli nove priprave. Tako da obenem je šlo, je veliko časa trajal, po drugi strani pa tudi hiter. Evo, zdaj ta september tukaj, vemo, kaj nas čaka, dve zelo pomembne tekme. Nič, moramo iti iz tekme v tekmo in iti skupaj odločno proti cilju. Zato, ker ste omenili konec sezone, utrujeno telo po celi sezoni, zdaj le z neko novo energijo, kako se to lahko recimo pozna na igrišču? Ja, definitivno je super, da se po sezoni malo spočijemo, malo damo glave na off, tako da ampak mi moramo pač nadaljevati, ko smo končali, bom rekel, tista tekma proti Danski je pokazala, da lahko, da smo kvalitetni, da če igramo kot ekipa moštveno, lahko premagamo vsakega in moramo tudi tako izdelati te tekme, sploh zdaj naprej gledamo samo to proti Severni Irski, moramo gledati nase prvo in potem pač mislim, da ne bo težav. Ni veliko časa do tekme s Severno Irsko, trije treningi, ste že tudi kaj analize delali, kaj gledali, se je selektor že kaj opozarjal na kakšne določene stvari pri tekmecih? Ja, seveda, časa ni veliko, tako da ja, neke informacije smo že dobili, velikih še bomo zdaj v teh dveh dneh, ampak tako sem rekel, prvo moramo tudi zrihtati sebe v smislu, kako mi hočemo izgledati na igrišču, pa biti pozorni na njihove kvalitete, ker definitivno donosti vsak lahko škodi, tako da ja, časa ni velik, tako da je vsak trening zelo pomemben in vsaka analiza. Nekako javnost, ko pogleda na ta septembrski del, pričakuje 6 točk. Kako težko je nekako z te pozicije favorita štartati nekako v te tekme? Verjetno treba biti zelo, zelo previden. Ja, seveda je treba biti previden, ampak tudi mi moramo biti samozavestni, tudi mi hočemo teh 6 točk, moramo se zavedati svojih kvalitet in po drugi strani tudi privilegij, da se pričakuje 6 točk, to pomeni, da je javno z nami, da nam zaupa, da verjame v nas, tako da če hočemo igrati na Evropskem prvenstvu, nam to ne sme biti neka težava, ampak dodaten izziv. Tik pred koliko je teden dobro nazaj, 10 dni nazaj ste pristopili v nov klub, vrnili ste se nazaj v Italijo po dolgih letih. Morda beseda ali več o tem, kako veseli ste, da ste znova v Italiji? Ja, zelo sem vesel, da se je to razpletel, tako kot se je. Pisa me že nekaj let, bom rekel, spremlja, me hoče pripeljati v svoje vrste. Zdaj je to uspel. Vesel sem, no. Mislim, da je to en korak naprej. Druga italijanska liga je zelo zahtevna, tako da ekipa ima velike ambicije, zdaj to Serie A, imamo dobro ekipo, dobrega trenerja, vse je poštlihtan, tako da nek velik izziv.